ja, jaz sem zelo vesela, da sem pač to priznanje dobila. Trudila sem se res vse, kar sem stopila v gasilske vrste, kar sem stopila v kulturno društvo, v turistično društvo. Trudila se še bom naprej, res sem 4 mandate predsednica gasilskega društva. Skratka, ne vem, danes sem izredno vesela pač za to priznanje. Sigurno, v teh časih, ko posod zmanjkuje denarja, je to dobrodošlo. Predvsem pa je to ena potrditev, da se dela dobro, da se dela prav in ena velika obveza za bodoče. To nam zelo veliko pomeni, z tem se bomo naprej trudili, razvijali svojo kmetijo, da bomo zmeraj bolj dobro. Kjer se trudimo in sprejemamo goste. V prvi vrsti je bilo to za mene veliko presenečenje. Seveda sem ponosna, danes sem to priznanje, kot sem že rekla, meni je to nagrada nekako za minulo delo, ampak naprej bo kolikor v mojih močeh še turistična duša. Ja, se dosti je že bilo danes slišano. V glavnem, vso svojo kariero sem bila v turizmu. Prvo moje delovno mesto je bilo kot vodja recepcije. Končala sem kot direktorica lokalne turistične organizacije, tako da sem dala res ves proces turizma skozi, kar se pač lahko da. Je tako, kot smo ga videli na filmu, črno-belo, pa zelo barvno. Ne rekel sem, da je to počakali, ne? Vsekakor.